Lepo pozdravljeni. Naša medijska hiša je izpeljala še eno, že sedmo akcijo Osebnost leta televizije Vaš kanal. Namerni smo naziv za leto 2022 podelili Jožetu Železniku, lastniku zemljišča in upravljavcu smučišča v Brusnicah, ki ste mu gledalke in gledalci z glasovanjem prek spleta namenili največ glasov. Do zdajšnji šesterici osebnosti leta se je torej kot osebnost leta 2022 pridružil Jože Železnik. Ja, pričakoval pač nisem, sem pa zelo zadovoljen. To se pozna, da je trud za nami. To priznanje pa ni moje, ne. To priznanje pripada vsem, ki so kakršen način pomagali to urejati to naše smučišče. Ti najbližji sodelavci, ki urejajo, da se smučišče sploh lahko deluje. Naslednjič pa vsi, ki so do sedaj pomagali, razne sponzorstva, to posebej bi se pa zahvalil še v začetku, ko smo začeli s to smučišče z Ivanom Kralju in Zvonetom Nasanu, ki sta bila prva, ki sta nam pomagala na tem smučišču, da so pripeljala določene stroje in s tem smo mogli naprej posredovati, tako da danes smučišče lahko obratuje. In tudi do sedaj skozi ta čas nam pomaga tudi krajevna skupnost, tako da sklogi je moč in to smo zelo zadovoljni, da smo res ekipa, ki izdeluje, spravimo smučišče v pogon in s tem zaživi naše Podgorje. Boštjan Božič in Andrej Železnik, to so ta glavna nosilca, ki še pomagata meni, ki se lahko zanese na vsako stvar in da poskrbita na varnost, kar je najbolj pomembno na tem smučišču. Na svojega sokrajana so ponosni številni Brusničani. Nekateri izmed njih so stiskali pesti zanj tudi na prireditvi. Ponosni smo na naš kitzbil podgorski, prav tako pa na našo gonilno silo Jožeta. Brez njega res ne bi bilo tega. Ne. Zna vse popraviti, žrtvuje svoj dopust, svoj čas in uživa z vsemi mladimi, ki drvijo po strmini v dolino. V smučišče vlagajo veliko časa in dela, a je po besedah Železnika na koncu ves trud poplačan. Velikrat ponoči, verjente mi, da se zamislim, kaj mi treba to, kaj mi treba potem minus 8, aj pa zelo mrzlo, voda zmrzuje, se polije, zmrzneš. Ampak se spomnim na trenutek, ko vidim otroke, se spusti potem breže k klenčini in z nasmehom zavijajo te ovinke, prve naredijo te prve zavoje. V dolini pa starši, ki z veseljem spremljajo od začetka, od prvega koraka, tako da se spustijo že iz vrha smučišča. In to je tisto, ki da prej energijo in da sploh lahko delujemo. Ne? Če se bomo še tako naprej skupaj ujeli s krajevno skupnostjo in z vsem ostali vaščani, kar ti sam ne more ne uspeti nobeden nič, sam ne moreš uspeti. Tako če pa skupaj, kot smo že zdaj dokazali, skupaj stopimo, nam pa marsikaj uspe. In tako to naše Podgorje res z veseljem zaživeti in te zimske dni. Ta smučarska sezona se počasi končuje. Spise, kaj vse je treba postoriti pred prihodnjo sezono, pa so že pripravili. Sneg bomo naredili, samo zima naj bo. Načrte imamo, v letošnjem letu moramo kupiti en novi top. Prav gotovo pa je najbrž tale vlečnica, ki smo je pred 20 leti privlekli nekje se Štajerske, mislim, pri Golteh. Čas je načel jo in upam in želim si, da bi prišli enkrat do boljše vlečnice, če ne celo sedežnice. Načrti so tisti, ki vodijo k razvoju in tega se zavedajo tudi Namerni, ki je gostila tokratno slavnostno razglasitev osebnosti leta. Najprej se moram zahvaliti televiziji Vaš kanal, da se je odločila, da prireditev Osebnost leta 2022 spelje v našem prenovljenem kulturnem domu na Mirni in lahko rečem, da ste jo odlično organizirali, da se je odlično izpeljala in tudi sama predstavitev vseh osebnosti mesecev in seveda tudi sam nastop pevcev Leo Fortis iz Trebnjega je bil prečudovit, tako da vse čestitke organizatorju televizije Vaš kanal in prepričan sem, da bo dobro sodelovanje med občino Mirna in samo televizijo tudi v prihodnje. Jaz sem zelo vesela, da je letošnji zaključek akcije pravzaprav na moji Mirni. Tukaj je vedno najtežje delati in ustvarjati
videti, tudi publika je običajno popolnoma drugačna in sem vesela, da smo to naredili pri nas in da se nam je pridružil zbor, ki tudi združuje pevce zmerne, smo nekako povezali moči v lokalni skupnosti ali pa iz lokalne skupnosti in na ta način še nadgradili samo akcijo Osebnost meseca in dali tisto pravo piko na i, tako da mislim, da nam je uspela prijetna prireditev. Rdeča nit je bila, da je čim bolj pester program, čim bolj zanimiv za publiko, poskočen po domače, tako energičen in smo probali na ta način pripraviti program, tako da upam, da je bilo publike všeč. Ena od teh pesmi, ki smo danes izvajali, smo jo izvajali prvič v juniju, ne? Se pravi, ja, dobra pol leta, potem pa recimo ta prva, ta afriška je bila izvedena prvič na koncu novembra, tako da ja, jaz bi rekel, da je ne pol leta stal program. Zdaj imamo še par kompromisov, ker bomo tudi še naprej to izvajali, nekaj od teh sklad in potem od marca naprej se bomo lotili 100% novega programa za letos. Da smo za sklepno prireditev izbrali mirno, torej ni naključje. Kot je izpostavil župan, so pred nedavnim prenovili in posodobili tamkajšnji kulturni dom. Pridobili so... V bistvu bolj poenostavljena elektrifikacija, kar se tiče ozvočenja, lahko precej hitro postaviš, za kar potrebuješ. Potem je tudi glede priključkov na računalnik, se pravi, si lahko tudi v dvorani, ne rabeš biti tukaj v režiji, tako da je precej lažje, no, in hitrejš narediti karkoli. Precej več je možnosti kot pred prenovo, sploh zaradi dveh platnov, ki smo jih pridobili, se pravi, en je kot kino, ki je pred odrom in pa na koncu odra, ki je pa namenjen recimo za potopisna predavanja ali pa podobne stvari. Kulturni dom je več ali manj prenovljen v notranosti, čaka nas seveda še zunanjost, to je fasada, ki mora biti usklajena z zahtevami spomeniškega varstva, namreč sam dom je tudi nekako pod domeno spomeniškega varstva in tukaj bomo morali delati z roko v roki in pa seveda tudi je odvisna zunanja prenova tudi od finančnih sredstev, če se bomo prijavili še na kakšen razpis, predvsem iz vidika energetske sanacije in podobno, potem lahko računamo, da bomo v tem mandatu uredili tudi še fasado. Namreč pred nami je veliko nalog, ki jih moramo realizirati, to je vrtec, obvoznica in seveda to zahteva velika finančna sredstva, velika finančna vlaganja. Kulturni dom pa je sedaj namenjen svojemu poslanstvu, to je dejavnosti kulture v tem domu in prepričan sem, da bodo uporabniki zadovoljni. Zadovoljni, da smo pod streho spravili še eno akcijo Osebnost leta, pa smo bili na naši televiziji. Osebnost meseca za Osebnost leta je akcija, ki poteka celo leto. Vsak mesec se v uredništvu trudimo najti primerne kandidate, ki izstopajo, ki so spremenili nekaj v svoji okolici, zaradi česar smo jih opozili in jih predstavimo gledalcem kot kandidate za Osebnost meseca. 36 imen se tako nekako nabere v celem letu, med katerimi vsak mesec posebej gledalci izberejo enega, dobimo na 12 osebnosti meseca, med katerimi so letos konec januarja, pravzaprav 14 dni, samo prek spleta gledalci lahko oddali svoj glas in letos je bilo še posebej napeto, saj smo spremenili način glasovanja, namreč lahko so glasovali vsakih 24 ur enkrat, kar je prineslo kar nekaj preobratov, če zdaj gledamo statistiko oddanih glasov in mislim, da je ravno to najlepši čar akcije, da ves čas vedno znova in znova opominjamo ljudi, naj se vključijo in naj sodelujejo, naj jo soustvarjajo, ne nazadnje je naša televizija, tudi njihova televizija. Ta akcija je resnično, kot se je izkazalo z letošnjim glasovanjem, pa tudi že z glasovanjem minulih let, izjemnega pomena. Kako prav je, da naša medijska hiša prepoznava tudi ljudi,
in tudi dejanja, ki so morda za nekoga manjšega pomena, pa vendarle izjemno velika dejanja. In kar je nekako prednost današnjega časa je tudi ta, da ne glede na to, da je naša medijska hiša s svojim programom regionalna televizija v svojem prostoru, je odmevna ne samo v Sloveniji, ampak v širnem svetu preko sodobnih tehnoloških aparatur in komunikacijskih naprav. In tako je zdaj v teku že naša 8. akcija. Kot je videti, so pustne šeme letos bolj slabo odganjale zimo. A nič ne de, pomembno je, da je bilo na pustni torek marsikje veselo. Maškare so pod taktirko članov kulturnega društva Četrtkova Brnčanja drugo leto zapored preplavile tudi Mirno peč. Maškare so se zbrale pred cerkvijo svetega Kancijana ter so ob veselih glasbenih ritmih in prepevanju posebne mirnopeško-brenčaške pustne koračnice odpravile proti muzeju Lojza Taslaka in Toneta Pavčka. Bilo jih je celo več kot lani, ko so jih našteli 300, zato se je skozi naselje vila kilometrska kolona. Pred muzejem so male in malo večje maškare rajale v plesu in petju z otroškim animatorjem Radom Trifkovičem in Urško Štrucel Plot iz plesnega studija Novo mesto. Kratka rajanje, šemasto zabavo, imamo tudi krofe za vse maškare, tako da se dogaja. Med maškarami smo opazili transformerje, meduzo, leve in druge živali, čistilke, policiste, gasilce, smrkce, strašila, vampirje, oblake, mušnice, gusarja in tako naprej. Vnovič so presenetile nekatere izvirne maškare, ročno izdelane in ustvarjene doma, da nima hobotnica. Kostum sem sama izdelala, narisala mi je pa sodelavka. To je en boljših dni v letu, jaz ful uživam v tem dnevu, oziroma še bolj v ustvarjanju kostuma. No. Malo smo gledali po internetu, pa glede na njegovo starost, da mu paše, tako da smo bolj dobili levčka. Pust je že odnegdaj čas veselja in druženja. Ja, vsako leto smo se našebel, pa smo šli od hiše do hiše, tako da je to en običaj, ki ga radi naprej delimo. Grem po vas in nabiram sladkarije. Otroci se seveda radi našemijo v priljubljene like iz risank ali igrače. Tudi za Aljaževo masko so poskrbeli. Mami pa oči, ajde, prijedi, pa kje pa jaz. Pa roko prne sabo, ono, odrezano. Kako bivate za posta? Tako. Uživate? Iše. Ja. Jaz sem Coraline. Ja, jaz sem pa, jo sem žijafa. Odkot pa kaj ideja? Iz filma, ki ga res obožujem. Jaz sem pa samo v pižamo hotela obleči. Brenčaške kranske čebelice so marljivo brenčale na okoli in tudi delale. Ponujale sladke krofe ter kakao s penicami in čaj. Kot lani so tudi letos nagradili najizvirnejše maske v več kategorijah. Mednje je gotovo sodil tudi kapitan Jack Sparrow. Razdelili smo kar nekaj zelo lepih nagrad. Nekaj lokalnih ponudnikov je prispevalo svoje storitve, izdelke, zanimive nagrade. Zelo nas občani smo zelo srečni, ker nas zelo pohvalijo, dobro sprejemajo, pa ne samo občani, tudi širše okolice Mirne peči že prihajajo k nam, nas prepoznajo in radi pripravljamo to za ljudi in delamo za ljudi. Sprejemamo tudi nove člane, absolutno v naše društvo, za aktivne člane, ki pa takole organiziramo, pa tudi sprejemamo nove, seveda z novimi idejami, vedno ste dobrodošli pri nas. Tako že snujejo nov dogodek. 30. marca bodo v Mirni peči zazvenele prelepe melodije, ki nam ogrejejo dušo, obljubljajo. Na najbolj norčav dan v letu so tudi vrtci in šole prilagodili svoj program in pripravili pustna rajanja za malčke in učence. Z našo kamero smo vse med maškare pomešali tudi v Dolenjskih Toplicah. Občina je v sodelovanju s šolo in vrtcem najprej pripravila pustno povorko. Otroci so se izpred šole odpravili proti središču kraja.
včasih pred leti so bile tudi povorke, ampak v manjšem obsegu. No. Danes je pa to le povorka, katere so se udeležili tako vrtčevski kot tudi osnovnošolski učenci, preko 300 vse skupaj. Maškare so na to v tamkajšnjih termah pogostili z miškami. Videli smo maske vseh vrst. Jaz sem Pika Nogavička. Jaz sem harmonko, sem da je ne morem sabo imeti v mamo šoli. Jaz sem Harry Potter. Jaz sem vojak. Jaz sem gozdar. Jaz sem mačka. Jaz sem FBI, v bistvu pač agent ameriška policija. Jaz sem Marshmallow. Jaz sem ninja. Jaz sem Mutka. Jaz sem rapper. Mene rečejo, da sem smurčar, jaz rečem, da sem nek agent. Kar nekaj mask je bilo izvirnih ali domiselnih. Izbrala sem si tigra, ker je moja najljubša žival. Kako si pa do te maske prišla? Mami, jaz sem se spomnila, da bi bila lahko tigr, pa mi je mami pa se šila kostum. A mami večkrat se šije kostum za puste? Ja. A kaj si pa že vse bila, da je mami se šila? Mačka, zajec. Najprej sem pomislila na ušesa, pa sem se pa spomnila, da lahko moja babi se šije cofek, pa ga je sešila. Pa sem pa najdla vse, kar potrebujem, to oblečila. Potem sem pa še šla v trgovino kupiti barvico za brke. Mi so všeč zajčki, pa sem se hotel v njih oblečiti. Jaz sem vsem po barvo, drugaj sem pa celo belo kupil. Med maškarami smo opazili tudi mladega Luko Dončiča. Jaz rad igram košarko in sem, imam dres doma in pa sem se oblekel. Na ploščadi Kulturno-kongresnega centra je sledila predstava z gledališčem Pravličarna. Ob tem so vesele maškare tudi zaplesale. V topliški občini so sicer rajali tudi na pustno soboto. Želimo obuditi tradicijo, želimo obuditi veselje, predvsem pa se nam zdi prav, da se maškarce pokažejo in da tudi sami otroci imajo še neko svojo dopoldansko zabavo v času pouka. Itak se vrnemo v otroštvo, pa malo obudimo to tradicijo. Idej imamo veliko, sigurno vzgojiteljice, ne? Se vsak dan moramo kakšno idejo imeti, zakaj, za igro in tako, za pusta pa še posebej. Se mi zdi pusta ena taka ful lepa priložnost, da malo spodbudimo domišljijo, ne samo otrok, tudi nas odraslih. In najdeš neki doma, po hiši in evo je maska. Učenci se mi zdi, da kar cenijo to, da se tudi učitelji malo našemimo, da niso samo oni edini, tako da se mi zdi lepo. Vsekakor želijo tradicijo pustovanja otrok ohraniti, dodaja vodja Tica. Prihodnje leto bodo dodali glasbila, da bodo še glasnejši. Razposajeni norčavosti in igrivosti so se v pustnih dneh mnogi prepustili tudi v šmareški občini. V najrazličnejše maske in kostume odeti otroci in starši so na pustno soboto povsem preplavili Karlovško trg v Šmareti, veliko pa jih je danes koristilo za prijetno pohodniško druženje. A tudi na tradicionalnem, že 17. Valentinovem pohodu smo opazili kakšno maškaro. Na griču pri Klevevžu, običajnem izhodišču Valentinovega pohoda, se je zbralo največ pohodnikov doslej. Prvič sem prišel zato, ker mi je žena pripeljala s sabo. Na Facebooku sem videla, so rekla, da gremo. Zamobljena je. Koga ste sabo pripeljala? Ja, moža, ne? Pa kolegico, pa gorenske prijatelja, no. Udeležil sem se pohoda z očetom in to prvič. Zakaj? Radi hodimo. Tukaj smo prišli s prijatelji, da se podružimo. Smo aktivni v poradi in pač, kjer organizirano smo se odločili, da pridemo. Da. Valentino pohod, se da ste nešnešnja polovica sabo vzeli. Ja, nas je ona me preganja, da se premaknemo. Prišla sem drugo leto, mi je pa zanimiv tele pohodi, so mi soprski, skupinski, tako da še pridem. Iz Ivančne Gorice sta na pohod prišla Uroš in Marta. Danes smo prvič mali z radovednosti, pa da še druge lepe kraje poznamo, vidimo, pa naredimo kakšno reklamo za drugo leto.
Da bo to še nekoliko lažje, je s predstavitvijo Klevevških naravnih in kulturnih danosti ter svoje dejavnosti poskrbela lastnica nekdanjega grajskega kompleksa, kmetija Karlovček. Kar lepa skupina ljudi. Nismo veli, kako bo. Taki dogodki so ponovati odvisni od vremena. Sonček tle malo kasneje pride, pa tudi malo vetra je, ampak so se ljudje kar izkazali. Tudi pozna se, da je to tradicionalni pohod in ljudje poznajo in smo zelo veseli, da so se odzvali v takem številu. Kar se tiče pohodov, tukaj pri nas v naši občini je to najbolj množičen pohod. Mi privabljamo, se pravi, ljudi od druge, da spoznajo naš kraj. Kot domačini pa vedno vse te stvari podcenjujemo, mislimo, to smo že videli, to je vsak dan tukaj in mogoče tudi zaradi tega ne gremo. No. Ampak se pravi, jaz sem zelo vesel, da imamo tako število udeležencev tukaj, kar pomeni sem lepo reklamo za naše delo in pa tudi za naprej. Po skupinski fotografiji se je približno 140 dobro razpoloženih pohodnikov podalo na 19-kilometrski zalogaj skupno 700 metri vzpona. Bistvo so je obisk teh levinorodnih goric Malkovca, se pravi, hodimo tukaj od Klevevža, čez dol pri Klevevžu, do mimo Trščine, Pavle vasi, vse gor do Vinskega dvora Del. Tam imamo tudi postanek in pa potem se mimo Slančega vrha, Zagradske gore, Zbur, Malih Poljan Zbur, vračamo nazaj sem v Klevevž. V letu 2001 ustanovljenem novomeškem društvu Maraton, katerega člani so sicer zapisani predvsem rekreativnemu teku, so se priprave pohoda lotili z jasno namero. Da se treba gibati tudi v zimskem času, tako smo organizirali 8. februarja pohod na Gospodično, to se pravi na Trdino vrh, pohod in tek. Potem smo rekli, da bi še nekaj za Valentina naredili in smo se dogovorili v društvu, da organiziramo tale Valentinov pohod. Ki torej v Šmareško občino iz leta v leto privablja več pohodniških navdušencev. Medtem, ko so ti pridno nabirali kilometre, pa so na Karlovškovem trgu v Šmareti rajale pustne maske. V tem času korone žal tega nismo mogli speljati, letos pa smo se odločili in vidim, da je kar prav, da smo se tako odločili, ker prihajajo maske, simpatične, male, velike, izvirne, vse različne, zelo lepo. Super junake, gasilce, viteze, gusarje, indijance, čebelice in še bi lahko naštevali, je zabavala vselej razigrana animatorka Maja. Vesele pustne šeme so na to skupnimi močmi priklicale goste z Ptujskega polja. Ti glasnih klicev seveda niso preslišali. Kako smo mi prišli, zime več ni. Ne? Vse ne odgaljamo, samo zime prinašamo tudi dobro, ne? Zdravje in dobro letovanje na sloh. Vse dobro prinašamo kurante. Veliko zanimanja je pritegnil tudi tako imenovani tuš. To mora biti kar sposoben kurant na sredine, da začne, če ste vedeli, od počasje do čim bolj hitro, potem pa vsi naenkrat. To pa res zahteva kar dosti kondicija. Ne? Zvonci imajo, to je vse skupaj, skoraj 30 kg in da to na polno gre, 2-3 minute, ko se videli, rabiš kondicijo. Ne? In to, če, pri nas pa što treba celi dan in ko to ponoviš 10-krat, kar zahteva nekaj od tega. Ne? Etnografska sekcija Zamušani, ki danes šteje 38 kurentov, z značilnim pokanjem z biči in glasnim zvonenjem zimo in zlo po domačih in drugih krajih, odganja že več kot 20 let. Pri vas smo že od leta 2002 in redno hodim v Šmareške toplice in v Zbure. Tak tu imamo prijatelje gasilce, ker smo tudi mi vsi gasilci in smo se tako pobratli. Po nastopu kurentov je prireditelja pustnega rajanja čakala še ena prijetna obveznost – podelitev nagrad naj maskam. Za naj par so tako razglasili Minjona, najbolj zabaven je bil po oceni komisije Vampir, najbolj izvirne pa… Imamo maske, ki smo jih doma naredili, v bistvu večinski del je najbrž očetova pomoč. So pa če starih ruh, tale spoden del, noter je stiropor, da je lahka, pa pena je, vata je v bistvu. To je pa to. Drugač smo se pa zelo zabavali, ker smo jih delali res zelo zabavali. Kar pa je na vse zadnje tudi bistvo pusta in nič drugače ni bilo v Šmareti. Končujemo tokratno pustno barvano oddajo. Z malce resnejšimi zgodbami, čeprav bodo med njimi vsekakor tudi še prijetne, bomo z vami v novi čez 2 tedna. Dotlej se imejte lepo.